veliko vlogo igralo to, da pač smo imeli doma vedno računalnike in računalnike je pač domov prinesla moja mama, ki je tudi vedno več šaufala, sestavljala računalnike in tako naprej. Tako da se je to meni zdelo pač nekaj čisto običajnega. Zrasla sem z računalniki še preden so bili in, tako da tudi, ko je prišel v internet, smo bile z mamo med prvimi online, še ste s njimi dajala po modemi in tako naprej. In v bistvu spomnim se pač tiste izkušnje prve, ko sem šla na internet, ne, in tako našla neke informacije in pol, tako si lahko se pogovarjal z ljudmi iz drugega konca sveta in tisto mi je bilo tisto, wow, ne, super. Potem smo v bistvu zbrali vse sile in našli Gruja, ki mi je malo pokazal in me inštaliral te prve Windowse gor in jaz sem pol, mislim, da prvem dnevu uspela z eno slikco povoziti Vinexe. Taki prvi dosežek je bil porušiti sistem. V katerih letih ste pa začeli študirati na računalništvu, koliko je bilo pa takrat razmerje med puncami pa fanti? Takrat je bilo pol. Majčkan manj punc. Skoraj približno polovica. Mislim, da je 2:20. V odseku za umetno inteligenco imamo približno 20% smo ženske. Ne? Ker jaz mislim, da je lepo razmerje za računalništvo, za tehnične znanosti. Jaz zelo nerada posplošujem glede tega, ne vem, da smo pač ženske bolj recimo ali kaj čustvene ali kaj. To je pač zelo od posameznika odvisno. Ja, pa gotovo imamo pač kot ženske neke druge izkušnje v življenju, neke druge probleme in pač je prav, da smo zastopane tudi v tehnološkem svetu, ker smo tako, vsaj ne, smo polovica prebivalstva in je to, se mi zdi malo vedno hecno, ker se pač, ko nekdo načne temu ženske, je skoraj tako, kot da bi govoril o neki manjšini. Ampak gre pač za polovico. In če polovica prebivalstva manjka, pozitivno je pa to recimo, da na tehnoloških dogodkih pol ni vrste pred ženskim WC-jem, kot kjerkoli drugje. Zdaj, ko se stvari dogajajo, ko še punce učimo programirati, ko vidim tist žar v njihovih očeh, ne, da bi se vseeno rade delale to, kar delajo njihovi kolegi, ne vem, v službi, ne, da razbijemo ta misteri, da je pa res programiranje, hekanje, karkoli samo za fante, ne, ker ni. Sam pač fajn je, če imaš nekoga, ki ti malo pokaže, ne, da veš, kje začeti. In padem not in pridem domov in bi pozabim na kosilo, me kličejo, le, kosilo se ti hladi na mizi, sam čak malo še, sam to skripto še poženem, sam to še rabim. Tako da ja, se dogaja redno. Dejansko se je to zgodilo prvi dan na faksu, na računalništvu. Je rekel nekaj v tem kontekstu, da punce ve, itak ne boste naredile tega študija, ker je pretežek, veste lahko kvečemo tajnice. Fantje pa pri vas pa tudi verjetno več kot pol vas ne bo prišlo čest, ne. Sem smislil. Tajnice? O, ne boš, ne.